Voznik je zdaj bil napoten na hudo prometno nesrečo, se pravi, tukaj pa govorimo o nekem rdečem alarmu, a ne? Se pravi, ujeti ljudje. Zdaj mora pa voznik po mestnem labirintu, bom rekel, priti čim hitrej do konca intervencije. Tukaj zdaj smo videli dva mala otroka, ki sta prečkala cesto. Otroci so sila nepredvidljivi. Dogaja se naslednja situacija, avtobusi parkirani in iza parkiranega avtobusa, kaj lahko pričakujemo? Kolesarja. Čist realna situacija, ne, in zadevo smo zaključili. V bistvu je pa zdaj problem nastal v tem, da tisti, ki so res pomoči potrebni, ne dobijo naše pomoči. Bom rekel, jaz vem, da je sistem narejen tako, da bo prišel nekdo drug, vendar zgubljamo dragocene minute. Čas pa ni na zavezni.